Minuli petek je v Ljubljani v organizaciji Perutnine Ptuj potekala okrogla miza z naslovom Potrebno je odpirati oči, razlagati razlike in odganjati brezbrižnost pri izbiri hrane. Po mnenju organizatorjev okrogle mize je namreč potrebno stalno poudarjati, da so razlike v kakovosti hrane zelo velike. Perutnina Ptuj je namreč pred leti prva v Sloveniji uvedla nov standard, certificirano rejo. Piščancem prijazno rejo in linijo izdelko pod imenom Natur Premium. Perutnina Ptuj je eno redko vertikalno organiziranih perutninskih podjetij v Evropi, ki zaključuje celoten ciklus od njive pa do vilice. Vsak korak na tej poti je pomemben člen v eni verigi, ki je strogo nadzorovana in nič ni prepuščeno na ključem. Že pred leti smo v Perutnini uvedli sistem zagotavljanja kakovosti, varnosti in sledljivosti. Bili smo tudi tukaj na tem področju pionirji v Sloveniji, enim med redkimi tudi v Evropi. In vsi procesi od proizvodnje osnovnih surovin za krmo, proizvodnja krme, procesi valjenje, procesi v mesni industriji, predelavi, logistiki, veterini, vse to, pa konec konca tudi do prodanih polic, to je strogo nadzorovano in kontrolirano. Vsi ti procesi se, za razliko od kakšnih drugih proizvajalcev v Evropi, odvijajo in dogajajo na domačih tleh. Mi vse to seveda skupaj uspešno delamo z več kot 240 rejci po Sloveniji. To so v glavnem manjše družinske kmetije, ki so razpršene po Sloveniji v lepem naravnem okolju in tudi tukaj se mi precej razlikujemo od velikih perutninskih podjetij v Evropi. Zdaj, kar se tiče same reje, film je bil simpatičen prikaz, kako to poteka, ne? Da zdaj ne bi jaz nekih normativov navajal seveda od vsega tega, od manjše gostote do izpusta, do večje svetlobe, do zelo kakovostnega nastilja, ki je omogočeno piščancem v procesu vzreje in seveda tudi do najkakovostnejše krme, ki jo sami proizvajamo. Vse to so seveda eni taki pomembni elementi, ki na konec koncu vplivajo na kakovost in pa okus mesa. Mi v Perutnini bi želeli, da imamo teh kapacitet več, skupaj z zadrugo, s katero uspešno sodelujemo že desetletja, si prizadevamo, da bi predvsem te manjše družinske kmetije se vse bolj ohrabrevale na poti k odločitvam prenove svojih hlevov ali pa pri investicijam v izgradnjo novih hlevov. Tukaj ne letimo bolj kot na finančne težave ali pa ne letijo naši kooperanti na finančne težave, ne letijo na težave prostorskega zakonodaje, prostorskega urejanja, dovoljenj vseh teh procesov, to je vam tudi verjetno dobro poznano, kako to v Sloveniji poteka. Tako da trg naši kupci, ki bi želeli, da je več te proizvodnje, zaenkrat zagotavljamo dobrih 20% od celotne proizvodnje, 84 tisoč ton mesa in izdelkov iz perutninskega mesa, tega mesa je s piščancem prijazne reje. Popraševanje je bistveno večje, kot mi ta trenutek lahko zagotavljamo z našimi kapacitetami, lastnimi kapacitetami, ki so cirka 20% vzrejenih kapacitet in pa seveda z teh preostalih 80% s kooperanti. Tako da načrtujemo seveda večja vlaganja, tudi naši rejci, kooperanti načrtujejo. Konec koncev mogoče vam je poznano tudi to, da je perutninska zadruga prodala svoje delnice v Perutnini Ptuj večinskemu lastniku, prišla je do pomembnih finančnih sredstev. To je bil tudi en od vzvodov in pa namenov te transakcije, da bi lahko zadruga kakovostno financirala svoje člane, kooperante, kmeta, da bi začel intenzivno vlagati v ta program piščancem prijazne reje. Tako da od tega, pa tudi mi vlagamo intenzivno v zadnjem obdobju v lastne kapacitete, lastne objekte, v preureditev teh objektov, tako da si obetamo, da bo čez 3-4 leta teh kapacitet že 50% celotne naše proizvodnje. Začeli smo v Sloveniji, zdaj že odpiramo, prirejamo prve farme tudi v našem podjetju na Hrvaškem, sledi korak v Srbiji in nato še v Bosni. Tako da
Nadejamo si pač, da bo, da bo te kapacitete pomembno povečane v naslednjem obdobju. Jaz bi najbolj izpostavil to, da se v bistvu to polje, kjer ljudje kupujejo hrano, zelo razširilo, tako v smislu formatov, se pravi razpoložljivih točk ali pa oblike točk, kjer ljudje, Slovenci kupujejo živila, kot tudi to, kar v teh oziroma v teh lokalih, v teh trgovinskih trgovinah najdemo. Skratka, razširili so se možnosti, kako ljudje pridobivajo hrano. Zdaj, v katero smer je to šlo? Slovenija, če se spomnite, je 15-20 let imela relativno razpršen trgovinski sektor in potem zelo, zelo hitro skoncentrirala, nastali so štirje veliki sistemi in potem pred desetletjem skoraj, da vstopita dva globalna, zelo, zelo agilna trgovska sistema z specifičnim poslovnim modelom in to je v bistvu na novo začelo definirati polje trga s prodajo s hrano. Zelo se je intenzivirala konkurenca in moramo vedeti, čeprav se to pogosto verjetno ne sliši, da je v tem trenutku konkurenca na trgovini in pritiski na produktivnost trgovine ekstremno velika. Povečale so se površine, kljub temu, da Slovenija je imela zadostno količino ali pa zadostno površino trgovinskih obratov, se je ekstremno povečala površina oziroma trgovinski obrat in to seveda ob relativno stabilni porabi gospodinstev za nakupe v teh trgovskih sistemih, kar pomeni, da je pritisk na trgovske sisteme zelo, zelo velik. Kako pa zdaj trgovci lahko te pritiske na nek način balansirajo ali pa kaj je njihova prvi korak? Seveda začnejo optimirati verjetno svoje procese, če smo zelo optimistični, ampak pritiski se seveda dogajajo predvsem na strani v smeri proti dobaviteljem, ki seveda zaradi tega občutijo seveda ta konkurenčno bitko med trgovskimi sistemi. Potrošniki, ki smo Slovenci smo v bistvu na nek način zelo pragmatični, to je kar precejšno presenečenje, ko smo vsi, tako proizvajalci, kot tudi raziskovalci, poznavalci tega sektorja, pričakovali, da je Slovenija na nek način zahteven kupec, ki je lojalen, ki dejansko tudi svoje mnenje o pripadnosti domačemu blagu odraža ali pa izkazuje tudi z nakupi domačim blagovnim znamkam, ampak vse te superlative smo na nek način razblinili, so se v veliki meri v bistvu kako bom rekel, izkazali za netočne. Slovenski kupec je precej pragmatičen, zelo vodljiv, skratka hitro svoje odločitve spreminja, zelo išče ugodne ponudbe, cenovno je zelo občutljiv, lahko rečemo celo tudi, da je kar precej nezvest. Skratka en tipičen potrošnik, ki hitro svoje odločitve sprejema, predvsem pa je izpostaviti treba verjetno tudi eno dobro dejstvo, znano dejstvo, da smo Slovenci shopaholiki. Mi imamo daleč nadpovprečno število trgovin, kjer kupujemo hrano in smo jim zvesti. V Perutnini Ptuj imamo organizirano službo kakovosti, ki dnevno spremlja vse na celotno našo verigo proizvodnje, začenši pri proizvodnji surovin za mešalnice, to pomeni na njivskih površinah. Potem v nadaljevanju skrbimo za nadzor v matičnih jatah, kjer proizvajamo valilna jajca. Potem skrbimo za temeljit nadzor v valilnici Dan starih piščancev. V nadaljevanju skrbimo zelo intenzivno za nadzor surovinske baze za mešalnice, kjer proizvajamo krmila za naše živali, tako za matično jato, za purane in pa za piščance in v nadaljevanju skrbimo za kompleten nadzor v mesno predelovalni industriji, kjer spremljamo vhodne surovine, procesno kontrolo in pa v nadaljevanju tudi končni izdelek, produkt, meso, ki je pa temelj za potrošnika v nadaljevanju in za varnost v celotni verigi. Seveda ne ostajamo samo v mesni industriji, nadzor in spremljanje kakovosti se nadaljuje tudi v logistični verigi. Perutnina Ptuj ima že 20 leti 12 standardov kakovosti oziroma certifikatov, ki res zagotavljajo na evropskem in pa svetovnem nivoju vse te kakovostne zahteve v celotni verigi proizvodnje, da je živilo res primerno za izvoz in za prodajo do potrošnika. Kaj se pa tiče te nove reje, ki smo začeli pred, oziroma ravno zdaj je november, ki smo začeli pred 4 leti,
Je pa tak ravno, to je tak nadstandard v kakšnem hotelu. Dejansko te živali smo dodali te izpuste, to so balkoni, katerih je 20% totalne površine, ki je seveda zamrežena in moram vam reči, stari perotninar sem, ampak moram reči, da vsi perotninari so se mi smejali. Vem, da niso mi perotninam tega, tuj, tega začela izvajati oziroma zadruga. Je rekel, kaj boš ti nam govoril, vse pišanci pa ven ne bo šli. Moram vam reči, da pišanec je izredno dojemljiv, zelo radi so zumej, je res, da je starostno omejitev, to je 20 dni, pa tudi temperaturna, ampak bolj, ko gre se pre en dan, dva dni se privajo, pol so pa dejansko, imaš velike probleme, sploh nazaj v objekt dobiti. In to mora reči naši največje probleme, vsi so nekaj naštudirali, kaj pametnega in dejansko vsi imajo eno, mislim, eno dobro izkušnjo že za tem. Kaj se tiče teh plezal, tudi več gibanja, več zraka in dejansko ti živali imajo tisti dodatek, o tem rečem, nadstandard. Ko smo gledali potrošniške trende v Evropi, bom rekel, so štirje glavni, ki bi jih izpostavil. Eden je skrb za dobrobit živali, potrošniki, predvsem mlajši, tisti milenijalci od 18, bom rekli, do 34 let so zelo občutljivi na to. Drugi je skrb za zdravje, kjer je perutninsko meso kot tako absolutno v trendu. Tretja stvar je, kot je bilo tudi vaše vprašanje, skrb za okolje in četrta je poreklo. Zdaj mi smo iskali koncept, ne? Zdaj, ti koncepti, ki odgovarjajo na te potrošniške trende, se pojavljajo ne samo v perutninarstvu, ampak tudi drugod. In z našim partnerjem v Švici prišli do tega načina reje. Veliko je kar takih primerov in raznih iniciativ na trgu, ko prihaja do pomoči pri oblikovanju sklopov na ta način, da se povečuje lahko delež lokalno pridelane hrane. A ne? Recimo Mariborska razvojna agencija ima tak projekt Samooskrba podravja. Oni s tem projektom povežejo kmete, pregledajo, analizirajo njihovo ponudbo v 22 občinah podravja in preverijo potrebe pri javnih ustanovah in potem ta dva skupaj povežejo. Tudi Zelena točka je ena iniciativa v Pomurju, ki pripravlja se na spletni portal, na katerem bo njihovih 60 lokalnih ponudnikov zelenjave, predvsem pa tudi druge pomurske hrane, pridelkov, vsak teden sproti objavljalo svojo ponudbo in bodo javni zavodi, recimo šole, vrtci, domovi za starejše, to lahko sproti naročali po načelu kratkih verig. Na ta način, po teh načelu, torej neposredno za pogodbo neprekjavnega razpisa, recimo Dom starejših občanov v Šiški, v Ljubljani, naroča več kot 15% hrane, krajinski vrtci imajo več kot tretjino hrane, ki je pridelana in predelana v Sloveniji. Takih primerov je še veliko. Ne? Je pa res, da je birokracija in pomankanje kadra na drugi strani v javnih zavodih velika težava. Zato bi mogoče lahko razmisli o takih novih pobudah ali pa enostavno, da bi se pri merilu, na javnih razpisih bolj prijelo merilo scheme kakovosti, torej da bi dali že javni zavodi naročniki na prvo mesto kakovost, ne pa ceno. To je izvedljivo. Sicer pa se dodatna vrednost mesa odraža v njegovi strukturi. Hkrati pa v Perutnini Ptuj verjamejo, da je način reje korak naprej v smeri sodobnih dognanj o dobrobiti živali in trajnostnega razvoja.